A veš, kaj ima moje najraje zdaj naredim? Dobro jutro. A veš, kdo je prišel nazaj? Burja! C6. Idemo si vzeti trenutek, da se poklonimo eni taki lepi sodobni klasiki, ki je skoraj noben ne opaz. Tudi po 7-8 letih eleganten, sodoben, pa udoben, k 100 mater. Jaz vem, da bo kdo rekel, pa kva govoriš, le je to spako. Ampak tele linije so zdržale, pa bodo zdržale tudi v prihodnje, verjemte mi. Pa veš kva? Nima vsak proizvajalec jajca narediti konkavno steklo zadaj. Punce sta šli malo okoli, jaz pa robo domov pelem. No in pol, ke punc ni, si jaz vzal malo časa zase in kaj naredim? Ta mali ukradem malo čokolešnika. This is so good. Sej ni čudno, da se pol malo napihnem, a ne? Se vsi strinjamo, če rečemo, da čokolešnik spada med top 3 izume vseh časov. Tako je za motorjem V8 pa košarko. Fuck, udaril sem se. A veš, kaj hočeš kul zgledati, ker iz čez skale, pa pač ne moreš, ker nisi koza. Malo bom nogice not namočil, pa kar bo, prav. Ok, Jernej Govekar. Stari, sorry, lej. V glavnem tebe zanima, katero glasbo najraje poslušam v avtu. Stari, najprej mi dovoljeno interno foro, prav? Jernej, veš, zdaj se je Aljoš že drži za glavo, pa si misli, fuck, zdaj bo začel v podcastih nabijati. Aljoš, ja? Bom! Takole, jaz v avtu dejansko poslušam zelo malo glasbe. Načeloma najraje poslušam podcaste. Pač vsak dan ali pa skoraj vsak dan trajbam isto relacijo Maribor-Ljubljana, pa kdaj špricnem še levo pa desno. In potem sem se tam od leta 2011 pa do 2013 matru pa poslušal muziko, pa nič mi ni bilo zanimivo, pa vse skupaj mi je šlo že malo na jetra. Pa sem pa k pameti prišel, pa sem začel podcaste poslušati. A kjere poslušam? Ok, ker sem res velik fan basketa, poslušam veliko ameriških zadev. Če vas zanima, si pogooglite Vertical podcast ali z J.J. Redikom ali z Wojom ali pa s Chrisom Mannixom. Ful mi dobre podcaste delata tudi Zach Lowe pa Bill Simmons. Kar se slovenskih podcastov tiče, si pa kdaj pržgem metino listo, pa zavrtim tudi aparatus in karkoli rata tam. Če se pa spet oddalim od slovenskih podcastov, pa valjda ne smem pozabiti na absolutno nujne Joe Rogan, Tim Ferriss. Zadnje čase ful poslušam tudi Malcolma Gladwella. A ja pa valjda, za ljubitelje zgodovine Dan Carlin's Hardcore History. Ok, zdaj moram pa nehati s temi podcasti, ker se bo Aljoša počasi zmešal. Lux Strauss, tebe pa zanima, kaj si mislim o Nissanu 350Z. Stari, na ta avto me vežejo kar lepi spomini. Še zdaj se spomnim, kako sem ga dobro pritisnil čez Gorjance. Avto se res dobro pele, balans ima neverjetno dober, motor spredi, pogon zadaj, če želiš, se ga lahko tudi fino drifta, ampak tudi z veseljem sprejema kakršnokoli metanje iz ovinka v ovink. Zvok je neverjeten, pa tudi na splošno se mi zdi, da se ta avto kar dobro stara. Ok, caj, da grem nazaj. Evo, lej, stari, sam da se dvignem pa veter, pa daj ne mi je. Luka Pehlič, tebe pa zanima, če bi jaz razmišljal o nakupu avtomobila, o čem bi razmišljal? Kot družinski človek bi valjda razmišljal o nakupu enega luštnega enoprostorca ali pa karavana. In recimo, da si dam eno tako dosti normalno omejitev, ajde 25.000 evrov, pa bi po mojem razmišljal o kakšni Škodi Octavii, kombi, ali pa o Mondeju karavan, ali pa o kakšni Mazdi 6. Po mojem bi izbral Mazda 6. Če bi šel pa razred niže, bi pa po mojem gledal med Golfom, Astro ali pa Civicom. No in tak soft spot imam za Civica, ki mi je full top shit avto. Recimo Hondin 1,6 litrski dizelski motor porab, ama nič. Avto se pa pelje tako vrhunsko, pa kufer ima ogromen, pa razmeroma redek je na slovenskih cestah, kar mene full čud. Ampak ja, se veš, kako je pri nas, če ni Golf, ni nič. A veš, kje ura je 11 zvečer, pa lataš račun in pol kar naenkrat nisi več človek, ampak se spremeniš v frezo. Pol si rečeš, kva če bi si jaz naredil en sendvič do jaja. Tak preprost, ampak do jaja. A ga vidiš? Tole je štručka z bučnimi semeni, ki sem jo kupil v zadnjih minutah, ki je bila štacuna še odprta. Tole je domača štajerska suha salama, ki je tako dobra. Pod salamo je pa zdenka sir, ki ga po moje nisem jedel že 3-4 leta. Veš, jaz, ko si delam sendviče, ne pretiravam kaj dosti. Noter dam vedno samo 2, 3 ali pa maksimalno 4 sestavine, ampak mora biti ta četrta res dobra. Ker če preveč stvari noter nabašaš, pa sploh ne veš več, kaj ješ. Veš, kaj bi bilo zdaj najbolj smešno, če sploh ne bi bil dober.